Ko zaslišim besedo poslovanje, najprej pomislim na podjetja, ker podjetja so tista, ki poslujejo. Potem se v bistvu vprašam, katera so tista podjetja, ki poslujejo uspešno in kaj jih loči od tistih, ki ne poslujejo uspešno. In potem nazadnje se vprašam, kateri so tisti faktorji, ki pripomorejo k temu, da dejansko podjetje posluje uspešno. Opisal bi se kot radoveden, vztrajen in malce na glavo. Ta zadnji malce na glavo mogoče ni ravno lastnost, pomeni pa to, da v bistvu rad hodim po nekih neohojnih poteh in zagotovo mi je drive, če nekdo reče, da se nekaj ne da ali pa da se pač nekaj ne more. Sam sebi bi dal na začetku kariere predvsem nasvet, naj me ne bo strah. Naj me ne bo strah preizkusiti nekaj novega, naj se mi ne zdi, da ne govorim nekega tujega jezika v bistvu dovolj dobro, naj me ne bo strah v bistvu se odpraviti na samostojno podjetniško pot, naj me ne bo strah prejeti mogoče kdaj kakšnega posla, ki ga še ne obvladaš tako zelo, pa se potem v bistvu priučiš v bistvu vseh veščin. Tako da, da bi si na svet, naj me ne bo tako strah. Svojega idealnega sodelavca bi opisal kot ustvarjalnega, samoiniciativnega, aktivnega, torej nekoga, ki v bistvu ni pasiven, ampak aktivno, mislim, razmišlja, se odziva v bistvu na te zadeve, ki v bistvu do njega prihajajo, jih v bistvu kritično presoja. Mene je v to organizacijo ali pa v ustanovitev te organizacije v bistvu pripeljal nek splet na ključi. Po fakulteti sem zamenjal par služb, v tem vmesnem času ugotovil, da imam težave z avtoriteto, potem pa s tremi kolegi takrat v bistvu ustanovil podjetje. Nismo v bistvu točno najbolj vedeli, s čim se bomo takrat ukvarjali, eden izmed teh kolegov je ful želel imeti agencijo, in so rekli, prav, pa imamo agencijo. Tako da, tako. V obdobju sprememb se mi zdi v bistvu vloga vodje še toliko bolj pomembna. Verjetno, ko je neka panika, ko je nek kaos, ko noben ne ve, kaj se dogaja, kam gremo, more biti tam nekdo, ki v bistvu prevzame neko iniciativo in pač pelje ekipo in organizacijo pač naprej. Da torej v bistvu vodi, da po tej poti jasno komunicira, da po tej poti opolnomoči ljudi, pokaže v bistvu neko iskreno skrb zanje, in poskrbi, da pač vsi pridejo na ta cilj, ki si ga pač zastavijo. Naša panoga je panoga digitalnega marketinga. To je field, ki se zaradi razvoja tehnologije v zadnjih 10-15 letih bliskovito spreminja. Novi kanali, nove platforme. Kar pomeni, da se je treba zelo hitro prilagajati, kar pomeni, da se je treba konstantno učiti, zato da si ready v bistvu za vse te neke spremembe. Svojo vlogo pa vidim torej enako, pač kot nekoga, ki je sposoben v nekem tem turbulentnem okolju, ja, na eni strani voditi se, na drugi strani učiti se, prilagajati na spremembe, tako. V našem podjetju trenutno zbiramo pogum, da se odpravimo v tujino. Ne bom rekel, da smo v Sloveniji že dosegli vse, kar se da pač doseči, ampak nam je tujina nekaj, kar nas mika, vleče, kjer bi se v bistvu želeli preizkusiti. Sebe pa vidim kot nekoga, ki bo pač podjetje peljal v bistvu po tej poti še naprej, skrbel, da se rastemo, razvijamo, poizkušamo v bistvu neke nove stvari. Če recimo uporabljava nek tak zunanji merljiv razlog, bi recimo navedel, da smo bili lansko leto eden izmed finalistov Zlate niti. To v praksi pomeni, da so
moji sodelavci z svojimi glasovi odločili, da smo v bistvu podjetje, v katerem je v bistvu fajn delati. Ne? Da reč, da je to nek tako raden pa mirljiv razlog. Na drugi strani neki taki moji subjektivni razlogi pa bili v tem, ker se ogromno v bistvu ukvarjamo v podjetju z našo kulturo, ker dajemo sodelavcem precej proste roke, ker tisto, kar želimo, da vsak izmed nas ali pa njih doseže, da pač pridemo do cilja in si v bistvu po tej poti sam izbere cilj. Mogoče zato, ker delamo hibridno, ker pomeni, da med korono smo začeli delati hibridno, ker se tudi po koroni še vedno obstajala ta želja, smo rekli, ok, cool, če bo to pomenilo, da bo pač boljše za vse nas. Zato, ker v bistvu pač en del dobička, ki ga v bistvu v podjetju ustvarimo, v bistvu razdelimo med sodelavce, to se mi zdi, da je kar en kup nekih razlogov, zakaj bi se nekdo odločil, da pride k nam.